Ože, živo, poletje je pred nami in ker grem ta vikend, upam, da na morje, s tem švoh telesom, ki ga imam zdaj, sem si zaželil eno osebno trenerko, da me v enem šnil kursu malo nabilda, da bom pol hud na plaži. In slučajno je pač ena izmed bolj seksi osebnih trenerk v Sloveniji, z nami Nina Niki. Živo. Živo, Marcel. Vse drugače nisem vedel, da si, ampak ko sem bral tvoje članke, nekako je prišel tudi ta članek. Ne? A, tako. Ja. Super, lepo, da si naletel še na tega. Mlada si osebna trenerka. Tako. Kdaj si že začela? V bistvu, z osebnim trenerstvom sem se začela ukvarjati 2 leti nazaj. Sem pa že bila v bistvu aktivna v športu več kot 15 let, od plesa, borilnih veščin, predvsem plesa. Ja? Latinsko-ameriški? Tako, tako. Ampak sem se zdaj v bistvu bolj kot ne preusmerila v fitness. Ja? Tako. Si tudi lastnica fitnessa? Ja. Solastnica, res je. Solastnica? Tako. In tam ponuja kar nekaj zanimivih vadb. Ja, res. V oktobru smo odprli novi fitness v Velenju. In sicer smo se v bistvu pač trudili, da naredimo na nek način nekaj novega, kar še ne obstaja. Se pravi, da v bistvu pač poudarimo predvsem ta del, da nismo nek tipičen fitness, ampak da v bistvu probamo združiti vse v eno. Se pravi, da se ljudje tam počutijo kot doma in da v bistvu na nek način del vadbe svoje fizične, logično, ne, da prevzamejo to kot del svojega vsakdana. Da ne gledajo na to kot na neko mučenje in na neko naporja, treba je garati za lepo postavo, za fit postavo, ampak da to v bistvu pri nas dobijo občutek kot del njihovega življenja. Ok. A veš, za ogromno ljudi se v Sloveniji ukvarja s športom. Ne? Zakaj je zdaj to prišlo do tega, kar naenkrat? To je zdaj v 1-2 letih. V bistvu jaz bi rekla, da je to prišlo zdaj zaradi tega, ker je dosti teh predvsem družbenih omrežij na voljo. In ljudje dejansko bolj kot ne si strmijo k nekim idealom, kar so sicer že prej, ampak ko smo listali tiste revije, smo si vsi verjetno posterje limali na steno, ok, to hočem imeti. Ja. Zdaj pa dejansko, odkar so ta družbena omrežja, mislim, da dosti ljudi vidi, se pravi, tvoje življenje na nek način izpostavljeno še očeh drugim ljudem. Ne? Predvsem z tega razloga mislim, da pač vsak hoče dobro izgledati, ne, na nek način, da pač pokaže, da tudi, ne, tudi jaz sem lahko fit. Da se tudi da. Tako. Crossfit, bootcamp, kjera vadba je zdaj najboljša? V bistvu to zdaj ne moram reči, kjera vadba je najboljša. Vsaka po svoje ima svoje prednosti. Definitivno je pa od vsakega posameznika odvisno, kje se najbolj najde. Nekateri se najdejo bolj v plesnih zadevah, drugi nasplošno od plesnih zadev niti slišati močjo za njih, ne? Ampak imajo radi bolj kondicijske, bolj v bistvu te efektivne vadbe, kjer se pač v bistvu potem določene mišične skupine se pravi, pač vzpodbujajo, ne. Tako da ne moram reči zdaj, kaj je najboljša od teh. Definitivno pa predvsem prihajajo v ospredje tiste vadbe, kjer je dejansko res kondicijsko fest napornega garanja. Mislim, kjera vadba je, da v enem dnevu prideš do poletnega telesa? Je ni. Je ni? Ne. Koliko časa prej moramo začeti? Ja, zdaj tako, da se neki rezultati pojavijo, definitivno minimalno 3 mesece prej. Tako, da so že neki vidni rezultati. Da pa prideš res do svoje popolne sanske postave, odvisno od genetike vsakega posameznika, ampak recimo tam nekje od pol leta do leta trdega dela, s tem, da moramo poudariti tudi pri tem, da je velika hrana pomembna. Ne? Na hrano se bova še dotaknila. Dejva si prvo zdaj pogledati moje telo. Koliko časa mi dva rabiva tukaj? Malo suhcem, ne? Lahko dvigneš majco. Ne, zato ker so še une pijavke še od zadnjič. A kar? A? Pa kaj pa, če se bojo gledalci? Čakaj, bom... Evo. Tukaj so pijavke, ki so me... Aha. Ja? Ne, ti ne rabiš velik. Kolik? Da se lepo, recimo, pa... Da se malo razširimo še. Ok, zdaj tako.
Malo hitreje je zgubiti maščobo, pa recimo te tako, kot pa pridobiti mišično maso. Ne? To je dosti težje. Ampak vredo z nekimi mogoče dodatki, seveda legalnimi, se pravi, da se športna prehrana vključi v tvoj vsak dan, pa da poleg recimo redne zdrave prehrane še telovadiš. Mislim, da se bi ti bile začelo poznati po mesecu pa pol dveh. Do septembra. Ni panike. Pa probiti v septembru na morje. Ok, bomo vas takrat šli. Greva na glasbeni predah, prijeva nazaj. Oživo, živo pa smo že nazaj. Ne, nismo se še preoblekali, ne bomo še začeli trenirati. Zato, ker je itak rekla, da imam rabim čist malo cajta, da pridem do popolnega telesa. Tako da bova se zdaj še malo pogovarjala. Nina, Niki, povej mi, koliko časa ti preživiš na dan ali pa na teden v telovadnici? Za Iskrena. Sebe, pa za druge? Dobro vprašanje. Marsikdo ne razume tega dela. Ne? Vsi mislijo, da fitness met je zelo super fajn. Ne? Res navidezno zgleda idealno. Ampak tukaj noben ne razume, koliko dela je potrebno in truda vložiti v to. Da dejansko moraš pač žrtvovati svoj prosti čas, da na nek način v bistvu to zadevo držiš na nekem nivoju. Ja, tako. Tak da, čisto iskreno povedano, jaz sem recimo včasih tudi po pol leta od jutra, od 8 zjutraj pa do 10 zvečer v fitnessu. Res je, da ne telovadim zdaj vseh 15 ur. Ja. Ampak je pač potrebno na nek način imeti kontakt s strankami, dobro tudi za sebe telovaditi, potem stranke voditi, urejati razno razne zadeve, biti inovativen v tem konkurenco, v tem svetu konkurence danes. Ne. Tako da ja, nimam časa včasih za kavo, ne. Že po več mesecev, tako da grem, no, iskreno povedano. Koliko časa pa šopaš na dan? Treninga? Ja. Jaz za sebe recimo treniram, lahko rečem tako, čisto iskreno, 3 do 4krat na teden, včasih tudi več, včasih malo manj odvisno od časa, po 1 uro. V času zime, ko imam pa še vodene vadbe, pa naredim tudi včasih po 2-3 treninga na dan. A veste, ker Nina je ena izmed tistih babe, ki traktorske gume meče, ne? In to je pa kar divja liga, ne? Ja, no. Treba je pospraviti sobo. A si se prijavljala že na kakšna tekmovanja ali se boš? Kaj ti je cilj? Ali samo vzdrževati neko športno linijo? Ali? Ne, na nek način cilj, da se prijavim na tekmovanja, da grem v te vode. Nikoli nisem razmišljala o tem, pa me tudi ne vlečem. Bolj na nek način ostati zdrava, fit, pa predvsem naravna. Ne? Tako da dejansko delovati v tej smeri naprej, da pomagam drugim ljudem do neke postave, ki si jo želijo. Pač želim si pomagati ljudem, da dejansko se počutijo dobro v svoji koži. Predvidevam, ne, ti, ki si osebna trenerka marsikomu, a kdo tekom treninga oziroma vajne terapije, a kdo daj odide iz tvojih ur ali ne? Ker jaz bi rekel, da ne. V bistvu ne, da noben še ni do zdaj odšel. Seveda. Mislim, vsi morajo ostati do konca, ne? Ker zato tudi plačajo. Ne? Ampak kljub temu se delamo z občutkom z njimi, no, tako da ni tako hudo. Boš tudi z mano taka bila danes? Ja, edino, če hočeš kak drugače. Ne, na hard. Le na morje grem. Ja, a bova delala ta CFT trening? Kaj je to? V bistvu CFT je naš osebno trenerski program, reče se mu Challenge Fit Team. Predvsem kako v 90-ih dneh do neke popolne postave in dejansko ja, tu stranke vidijo, da je samo formula, da se izoblikuješ svojo postavo, pa da se dobro v svoji koži počutiš, predvsem ta, da redno treniraš vsaj 2 do 3krat na teden. Pa da se v bistvu držiš neke zdrave prehrane, ki jo mi predpišemo. Je to odzunaj ali v fitnessu? Ta program imamo
чрез зимо в фитнеса, зде тоді чрез полетя. Другаче па организирамо ще цифата Summer Camp. Та се подвія в нараві, кер е обисто веча скупина женск, ки обисто пач потем на побудо тренерја изваяја целоурни тренинг в нараві. А ти лахко предлагам едно име за ен начин вадбе, кем сам мал зачуден да се га новен ше не спомно. Бутикемп. За женске, не? Се, тоа е ж обстаја, мислим, буткемп. А не исто? Не, буткемп е... А там е тут мишлено. Не, буткемп е војашка, не? Бути би бил па само за ритко. Е, обисто ми смо мели фит буткемп, кер се бле мишлене ритке. Окей. Ти доволен да опорабаш ун ипсилон крифу. Окей. Болиш. Дотакам ва се хране. Ке е за јуна меја? Храна наравно, прашки, ја, не? Чистко. Здрава прехрана дефинитивно велико плива на то колко ти своја тело лахко приправиш до тега да пач мишицам доволиш да придајо на површје, не? Пач да масшаба гре стран. Дефинитивно 70-80% е ту прехрана. При тренингих мал пливна и че се тега не држимо... Ни резултата. И со резултати, ампак не такшни кот би лахко бли. Така да здрава прехрана има дефинитивно бистен помен при насплашно, при некем начину спортнега живљања. Прашки, озирома те спортни додатки, ја, јас сам за. Заради тега, кар дејанско мед тренингом ти потребуеш обисто унашати во своја тело туди долочено вредност белјаковин и на сах тег додатков ки их пач з неко прехарано не мореш, не? И да пач не приде до тега да се мишица рецимо курија, мореш обисто упорабљати те задеве. Тако да ја, сам за. Сам присташ тега, кар тут сама то користим. Је па рез да... На нек начин у себе мајах нормален. Окей. Гремо на глазбени предах, пријава назад. Холела, па смо жи нотар. Нисам се ше проблекал, затоа кар се моја мајца ше суши, кар сам си од онази јутре да опрат, пач организиран члог до конца. З мајна ше видно Нина Ники, osebna trenerka iz Velenja, tudi solastnica fitnesa. Daj mi malo razloži, kakšen fitnes imate tam? Ja, v bistvu naš fitnes je kar velik, imamo tako cirka 400 kvadratov, razporejen po različnih sobah in dejansko smo pač poskrbeli za vse, da imajo stranke, vse, kar potrebujejo. Od tega, da imajo recimo tiste bilderske otežine, konkretne, do tega, da imamo pač vse fitnes naprave noter, za vsak predel telesa. Do tega, da imamo funkcionalne zadeve, kot so TRX-i, polžoge, žoge, medicinke. Traktorske gume. Naprimer, boks vreče, potem te vrvi, kettlebelli, crossboks, škatle in podobno. Pa tudi plesni studio, a zumbo še poučuješ ti? Ja, zumbo še poučujem. To je pa na drugi lokaciji potem. Aha. Tako da zaenkrat nimamo še to skup združeno, mogoče pa kdaj. Okej, okej. Poceni fitnes? V bistvu ja, mi v Velenju smo kar konkurenčni, kar se cene tiče. Zdaj, čez poletje smo v bistvu dali zelo poceni varianto za 19,99 na omejena mesečna fitnes karta. Kar pomeni, da dejansko na nek način kljub temu pač spodbujamo ljudi, da se, čeprav je poletje, bote še vedno aktivni. To še zdaj ne pomeni, da morate nehati v fitness hoditi in se nehati ukvarjati športom. Verjamem, da je super ozunitelo vaditi pa vse, ampak kljub temu imaš v fitnessu dost več možnosti pa priložnosti narediti trening tako, kot je treba. A si ti tam edina? Vse sama sfuraš ali imaš kakšno ekipo? Ne, smo ekipa, tri treneri, potem imamo tudi dejansko, pač cel tim je, ne. Spravi, imamo receptorke, imamo zaposlene tam, ki pač vodijo te zadeve določene in tako da ja, delujemo kot ekipa. Okej. Za mene imaš kaj pripravljeno točno danes, če čist tako? Katera vadba ali tu iz vsake vadbe nekaj vam potegnjena?
Jaz sem v bistvu to naredila čist iz glave, da te malo namatram tle, da vidim, kako je tvoja sposobnost, se pravi kondicijska, kakšni pripravljenosti si. Pol bo se pa potem, ko bo konec teh tvojih vaj, zmenila v bistvu na kak način bova štartala, da ti prideš. K tebi. Tako. A za enkrat verjameš, da bom upravil vse vaje ali ne? Jaz ne dvomim vate. A res? Če si mi glih prej rekla, da si ful težke naštimala. Pa se si rekel, da želiš takšne, mislim, neke lahke ti ne bom devala tle, ne, za ženske. Jaz sem se potrudila dati konkretno vajo, ne? Tako. Ti si pa šarf, Nina. Okej. Če hočete tudi pogledati razvoj Nine Niki, oziroma kako, koliko časa že treniraš? Torej dve leti ali dve leti poučuješ? Zumbo, v bistvu svoj studio in pa to, da imam že zumbo, poučujem že 7 let. Zdaj potem pač pred kratkim smo, kot sem omenila, že prej odprli fitness, osebno trenerstvo je že 2 leti, tako vsako leto kje dodamo še zraven. In kje te lahko spremljamo, tudi kako ti napreduješ in kako drugi napredujejo? Ja, v bistvu imam svoj Instagram profil, Nina Niki, tam me lahko spremljate, drugače pa tudi na Facebooku z istim imenom in vzdevkom. Je pa tudi naš New York City Gym na Facebooku, tako da tudi tam dejansko vidite potem celoten izgled našega fitnessa in kaj se dogaja pri nas. Okej, jaz sem ready, ura je tok, moram se iti preobleč, dajte mi 2 minuti, pa začnemo z kakšno vadbo, a jo poimenujeva? Bova na koncu povedla ime, okay. Boš ti povedal ime. Okej, dober, važi, prijemo nazaj. O, živjo, pa smo že nazaj. Nina Niki, Marcel Lejko, zdaj bova preobrazila tega lekomarčka v nabitega bivola, ki bo rastural na morju in to bo naredila v 5-10 minutah. Nina, kaj imaš pripravljeno? Glej, dobro, poslušaj. Zdaj imam 5 vaj, ne? Ampak bomo videli sproti, koliko bo šlo. Ja, tako. Prav, okej, za prvo vajo, burpee veš, kaj je? Vojaška. Ja, tako. No. In se pravi, narediš poskok, greš na tla, nazaj, pa narediš na tleh potem jumping jack, 1, 2, se vzdigneš nazaj. Brez klece. Okay. Zaenkrat s klece se bo še nadelo. Greš nazaj in narediš 2 power jacka. Hop, hop. Ok, si si zapomnil. Jaz to sploh zapomnil. Kombinirano, se pravi burpee. Okay, jumping jack. Čekaj, da greva še enkrat skupaj. Okej, skupaj. Gremo burpee, hop, na tla, jumping jack, tako, pa 2 power jacka. 1, 2. Okej, koliko jih imamo teh? 10. Daj mi musko. Jaz te spodbujam, prav? Okej. Ne slišam muske, ne slišam muske, ker sem že živčena, veš? Okej. Bolj v izi. 3, 4, zdaj. 1. A ja ne! 1, 2, to burpee. Hop. Jumping jack. Power jack. 1, 2, 3. Burpee. Jumping jack. Power jack. Hop. Hop. Burpee. Jumping jack. Power jack. To. 6-4 krat. Burpee. Jumping jack. Power jack. To. Gremo. Power jack. Okej. Burpee. In power jack. Še enega, burpee, jumping jack, power jack. Okej. Bravo, prva vaja, dalje. Okej, vredu, greva dalje. Naslednja vaja, narediš plezalce na tleh, mount climbing, si slišal za to že? Okej, se pravi, greš na tla, zravnaš telo in greš naprej s koleni. Tega narediš 20, šteš vsako nogo. Cool?
Okay? Ko jih narediš 20, narediš dva moška skleca in se iz skleca, se pravi iz skleca, narediš piramido. Sklec, piramido. Okay? Okay. Edo? To narediš dvakrat. Okay. Ampak potem zopet greš nazaj na plezalca. Okay. Se pravi, konstantno si na tleh. Prav? Good. Ponoviš petkrat. Gremo naprej. Daj mi musko. Spodbujamo ga naprej. Akcija. Za mišice, za mišice, okay. Za mišice, za mišice. Ajde. Gremo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 skleca, 1. Piramida, 2, piramida, naprej, plezalc, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sklec, piramida, sklec, piramida, gremo naprej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, še, to, štej, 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 ok, sklec, sklec, bravo, še dvakrat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sklec, piramida. Sklec, piramida. Zadnjič. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. Bravo. Sklec, piramida. Sklec, piramida. To! Hej, na drugi smo šele, petih malo. A ja, ok. Good. Zdaj pa kar na dolgo in na široko razloži, kako bo zgledala naslednja prav, vaja. Prav, prav, naslednja vaja zgleda tako, se pravi, da napumpaš 10 sklecev. Ampak do tal. A kaj še drugačne obstaja? Je do konca dol se spustiš, pa se vzdigneš gor. Eh? Prav, 10 sklec, se ostaneš in... Skipping. Ok, koliko teh? Vsaka noga 15, skupaj 30. Krat 5. Ponovitev? Kaj si jaz to rihtam v tej vdaji? Noro. 50 sklec. Ok, gremo. Prav. Muska. Si? Jo. Ajde. Do tal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, stanica, skipping, gremo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, gremo dol, ajde, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, stisni, 9, še 2, 10, ok, bravo, gor, gremo gor, gremo gor, gremo gor, ajde, gremo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tretjič, gremo, ajde, gremo, 1, 2, ajde še, ti si zobe, 3, gremo, 4, gremo, dajmo, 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 4, 5, še malo, še 4, za me. Pomagam, pomagam, ajde, gremo še 4, ajde. Gremo še 4, ajde, 3, 4, zdaj, 1, 2, 3, greš do tam, 3, hop, 4, hop, ok, skipping, skipping, gremo, 3, 4, zdaj, skupaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. To! A smo jih že naredila? Ja, pet jih je bilo, ja. Pet ponovitev je bilo zdaj. Ok. Ok. Rabiš mal pauze? Daj mi. Rabiš vodo? En glasbeni predah. Šele pri tretji vaji smo.
Ampak, prcafetaju se, puške ne vržejo koruzo, a je tako. Evo, tako je. In greva dalje. Kaj imaš za me, Prštiman? Ja, jaz sem še ful energije. Prav, imaš ful, ne? Ja. To mi deli, sem tako rada, res. Ok. Ok, naslednja vaja, jumping squat. To veš, kaj je? Ne. Se pravi, narediš počep. To bi šlo. Redo. In iz počepa greš v poskok. Ok. Ok, počep, poskok. Počep, poskok. Počep, to se povezuje. Prav? Ok. Tega narediš 20. Redo. In potem visoke skippinge. To pa je. Aha. Ne tako. Ok. Ne tako. Ampak tako. Kolena gar. To je pol bootycamp za delava. Ne dela celo telo. Pustimo booty, dela celo telo. Ampak ja, tlele, jumping squat, logično. Ok. Obremenjuješ svojo zadnico. Ok. Še nekaj ali kva? Kup seri? Dve. Ne. pa dajmo probati, koliko bo šlo. Ajde. Ok. Jaz rečem, ka tam je ne, štiri z lahkoto. Ares? Ja. Šti si ful pozitivna, posebna trenerka. Ok. Jumping okay. Sweat, ne pozabiti, fajn nazadati. Skačiš dol. Ja, dol. Tako. In iz tega greš v poskok. Aha, ne, noge so skozi na razen. Ja. Ok. Okay. Si, 20 komado. Okay. 3, 4, zdaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20 visokih skippingov, zdaj. Ajde. Višje, višje noge. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Od začetka. Od začetka. 1, hop. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, zadnjico bolj nazaj. Dajmo, 9, 9, ajde. Ne, druga serija, 9, 10, 10, 9, a ti pomagam, 8, 7, 6, 5, 6, 5, 4, 3, 2, visoki skipping, zdaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Še tretja serija. Si, delamo zdaj. 1, 2, 3, 4, 5, roke naprej. 6, najdla me. 7, 8, gremo. Še. 9, plesat. Na morju. 10, 9, groba učiteljica. 7, še 6, 6, ajde. Okay, no, okay. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kaj pa skipping? Skipping je bil, sem dizi na robe štela. Oj, sorry, ja. Se sem izdel, da sem ga videla prej. Ok. No, prav. Moram počas zaključiti oddajo. Ampak sem pokaž mi še, kako bi zadnja vaja izgledala. Naredaj ne boš? Mogoče. Mogoče. Ovidno. Prav, ok. Če že ustraješ, prav. Okay. Če že ustraješ, v redu. Okay. Pripravljala sem še zate. Tako je ena taka čisto easy vaja. Prav. Ker greš izmenični izpadni korak. 2. 3, 4, potem greš pa na tla in greš 1, 2, 3, 4. To ni težko, probi, no. Nina, ti si ful super in lušna in dobra. Profesorca si. Sam, veš kaj, oddaja je že konc. In ne, pet minut še vam, pet minut še imamo. Ne, ta prehiteva. Ne, 100%. Ajde, ena serija. Ok. Muzika, motivacijska, taka, res ta prava za našega Marcela. Vsi te podpiramo, vsi te spodbujamo. Mislim, da gledalci tudi, ne? Dajte en aplavz. Ajde, greva. Ena serija. Tega ni veliko. 4 pa 4 narediš in to je to. A to še zdaj delaš ali se ja, to že delam.
Okay. Štiri, pa greš na tla, pa narediš. Ena, dva, se bo šlo, tri, se bo šlo, štiri, konec si. Hvala, to je bila še ena izmed sodajnih na veseli dan. Hvala Nina in hvala vsi vi, ki ste nas gledali. Se vidimo čez teden dni. Ali, čau.